V svojem delu srečevala z izzivi, ki jih imamo predvsem ženske v odnosih vseh vrst, iz stališča vlog, ki jih igramo. Tokrat v oddaji Ženska s konceptom gostim Tanjo Mendilo, ki zase pravi, da ni običajna fotografinja, saj je tudi stilistka, vizažistka in vse to ji izvrstno služi pri njenem fotografskem delu, še bolj pa tistim, ki pridajo k njej. Že 30 let kreira, nadgrajuje, fotografira in uči o podobi, videzu ljudi. Sem sodi seveda tudi kreiranje javne podobe posameznikov in malih podjetnikov. Tanja ustvarja portretne fotografije, uči pa tudi, kako se sami lahko preobrazite in transformirate v najboljšo različico sebe in kako ustvariti avtentično in pozitivno prezenco v javnosti in na spletu. Njen način dela pri fotografiranju je edinstven v Sloveniji, saj pri svojem delu deluje in pristopa celostno. Vas zanima več o tem, kako moja gostja vidi ljudi izza objektiva? Potem ste vabljeni. Se vidimo v petek ob 17. na Ljubljana TV. Lepo pozdravljeni. Danes se bomo družili z mojo gostjo Tanjo Mendila. Tanja, lepo pozdravljena. Zdravo, Sjana. Najlepša hvala, da si danes prišla. Vem, da imaš tako zelo natrpan urnik, da si ful pridna, ful delovna. In seveda, radi bi danes od tebe malo, kaj vse počneš, da nas popelješ po tem svojem prekrasnem popotovanju in sicer, kako ti doživljaš ljudi na uni strani objektiva. In najbolj mi je bil všeč tist, ki si rekla, da ni treba, da ste fotogenični. Dej nam malo povej. Ok, zdaj si mi postavila zelo veliko vprašanj, tako da upam, da sem si vse zapomnila, ampak mi boš malo pomagala vmes, če bom kaj pozabila. Kaj naj ti povem? V bistvu v tej fotogeničnosti, ja, večina ljudi me pozna kot fotografinjo, čeprav počnem še veliko drugih zadev. Ampak nekako, kaj naj, večinoma se ukvarjam s tem, da ovekovečim trenutke ljudi, ko so, jaz temu rečem, v njihovi najboljši, najbolj avtentični in sproščeni različici, podobi oziroma oplemeniteni podobi, tako jaz rečem temu, in da ne verjamem v fotogeničnost, temveč v to, da ima vsak človek lahko ali dobre ali pa slabe fotografije. Vključno z mano. Ker zelo dobro vem, da pač je to zadeva, kjer so potrebni neki določeni elementi, ki pač sodijo v zakonitosti fotografije, osvetlitve, poze telesa, sproščenosti, vsega tega, se pravi kombinacija vsega tega, jaz vem, da pač, a ne, če imaš nekoga, ki te zna pri tem dobro voditi in ti svetovati in ti pomagati, da se ti, da nekako pozabiš na to, da se te fotografira, ker ljudje nekako so v krču, ko vejo, da so pred kamero, vključno z mano, tudi zdaj, ker vem, da se ne snema, a ne, je tudi tako, da smo pol nekako, kako naj rečem, bolj ozaveščeni tega oziroma nas skrbi in kaj potem rata je, potem pač vidi se to, ne, da si v krču in jaz pač pri tem pomagam, da se ljudje sprostijo in jih vodim tako, da nastanejo lepe fotografije oziroma ujamem jih v takih trenutkih. Seveda pa k temu pomaga tudi to pripomore to, da jaz zadevi pristopam celostno, kar pomeni, da ljudi preden jih fotografiram, pripravim primerno, s primernim stilom, glede na njihove želje in potrebe, se pravi, da jih uredim, ne, ker pač nihče se ne fotografira, se pravi, vse fotografije, ki jih mi vidimo v javnosti, a ne, so običajno, so ljudje urejeni, se pravi, tukaj zraven je bilo definitivno delo vizažista, stilista, frizerja in vsega tega in tako na ta način tudi jaz pristopam, da pač uredim vse to, edina pač posebnost mogoče mene je, da jaz vse to sama naredim, da nimam ekipe, da glede na to, da sem že 30 let vizažist in stilist, imam ta znanja in to pač uporabljam pri tej portretni fotografiji. No, pejva zdaj tistih 30 let nazaj, ne? Se pravi, ko je Tanja začela, ne? Se pravi, bila si stilistka, vizažistka, se pravi, delala si pravzaprav vse, kar je bilo za kamero, se pravi, si bila tista, ki si samo pripravljala, nisi tako pa v bistvu delala še tega, da bi ti fotografirala. Ne, v bistvu sem jaz pripravljala ljudi za fotografa. Jaz sem delala s fotografi in tam pozorno gledala, opazovala in ujela sebe, kako bi jaz fotografu
predlagala, kaj naj naredi. In potem si ugotovila, bože, če to jaz delam. Tako. Ja, super. Pravi, tukaj ta posebnost, ne, kar je tvoja posebnost, je seveda zato, ker ti si tri v enem, ne, če lahko tako rečeva, se pravi, da oseba, ki pride, ki te poišče, ki želi, se pravi, sebe postaviti pod nek drugačen objektiv, ne, ker jaz si recimo predstavljam, se pravi, tiste neke družinske slike, ne, ali pa neki portreti, ki so, ne, pa potem sploh poročne fotografije, ne, zdaj kakšni, ne bom rekla, da so nekateri fotografi bolj narodni, ampak jaz pravim, pač vsak dela, kar pač zna in kako so ga pač naučili, a ne. Dobro pa je, a ne, seveda, če imaš ti en zdaj tist feeling, kako rečemo, a ne, in ti ga imaš. To bomo tudi recimo videli skozi tvoje posnetke, skozi slike, ki se pač že zraven naju zdaj tudi vrtijo. Ampak zakaj mi je v bistvu všeč ta tvoj pristop, a ne, tako kot sem rekla, da ljudje nekako potem malo bolj v desno, malo bolj v levo, malo bolj takole, ne, in na konci potem takole v neki pozi in zdaj se še nasmeji, ne, in potem rata res tista čudna slika, kako ja. rečemo. Ne. Kako te uspe človeka sprostiti, da on res, tako kot si rekla, da pride res tista avtentična slika mene, da se tam pokažeš tako, ali pa da nekdo potem, ko gleda slika, reče, kako si to sploh izvabila iz mene? Ja. Kolikrat to slišiš? V bistvu slišam, meni rečejo, meni prav tako rečejo, vi čarate. In jaz jim povem, jaz čist nič ne čaram, ker to ni, ne gre, a ne, ti praviš, da imam jaz feeling, si rekla, da imam feeling in mi rečejo, a ne. Pač res so, ja, definitivno v fotografiji so in vsem tem ustvarjalnem, na ustvarjalnih področjih, kakršnega koli ustvarjanja, so neke zakonitosti estetike. In jaz lahko rečem, ne vem, kaj lahko rečem zase, da to ni zame nikoli bilo nekaj, kar sem jaz razmišljala ali pa se morala učiti ali pa, ne vem, da mi je moral nekdo povedati, kakšen mora biti kader, na primer. Se tega nisem, jaz se nisem formalno izobražen fotograf, ne stilist, ne vizažist. Meni je bilo to pač vedno jasno. Tako sem si jaz to predstavljala. Mislim, da sem pač to začela delati in v bistvu s svojim delom potem pokazala, da očitno, da nekaj prav videl zaradi tega, ker pač vsi to doživljajo kot nekaj zelo dobrega. V bistvu sem imela veliko priložnosti delati z razno raznimi, na razno raznih takih high-end projektih in z takimi ljudmi, kjer v bistvu sem dobila, to se govorim zdaj še o svojih mlajših letih, potrditve, da očitno nekaj jaz vidim prav, očitno nekaj prav delam. Zato sem nadaljevala po tej poti. Ampak v bistvu, ko mi rečejo, da čaram, jaz ljudem povem, da v bistvu sploh ne gre za to, da bi jaz čarala, to jaz tako vidim. Jaz jih samo gledam in vidim neobremenjeno raznih predsodkov, ki jih imajo sami do sebe. In nimam tega strahu, ki ga imajo oni sami, da so grozni na fotografijah. Meni je jasno, da bom jaz na koncu dobila super dobro fotografijo. In da jaz vsakega lahko, to je meni, jaz to vem. Zdaj, seveda, imam jaz toliko izkušenj. Tudi jaz sem bila na začetku nervozna, ko sem jaz začela fotografirati. Res je, da sem jaz začela v modni industriji, ker sem pač veliko delala s pripravljanjem stylingov in vsega tega. V modni industriji sem pač avtomatično tudi te zgodbe, modne editoriali, to mi je bilo všeč in sem jaz na tem delu začela. Zdaj, zdaj zadnjih 5 let, da se ukvarjam bolj s portretno fotografijo in da fotografiram ljudi, običajne ljudi, tudi ne samo več zvezdnike, slavne in modne editoriale. Kakšna je tukaj razlika, Tanja? Recimo, ne vem, imaš kle profesionalno manekenko, fotomodel? Če imaš profesionalno manekenko, potem jaz fotografiram žensko, mladenko, skupaj z ekipo, ko delamo modni editorial, ki prvič je izkušena, zelo dobro ve, kako mora, na kakšen način se bo obrnila proti kameri, proti svetlobi, kakšne poze bo naredila, kakšen izraz bo na obrazu, kaj bo naredila, ker je že to sprobala, v bistvu, a ne, naj bi, če je profesionalna manekenka. Poleg tega imaš celo ekipo ljudi zraven, ki, to jaz zmeraj poskušam povedati ženskam, ne, vsak ima lahko take dobre fotografije, ko je 5 ljudi okrog tebe in te postavljajo vsak lasek in vsak konc obleke, tako da je to, tako se to dela, modni editoriali, ne. In to je vsaka potem lahko tako, jaz nekaj vam bom dokazala, se tako sem jaz to začela. In vsem, zdaj bom pa jaz, običajno, že ne bom fotomodelu vzela, a ne, ampak običajno. In ko te nekdo vodi skozi to, nekdo, ki to zna, ki ve, kako se zadevi streže in pač jaz to vem, ker imam toliko izkušenj za sabo, potem pač ratijo take fotografije, tako jaz to mislim, da je, a ne.
da pač vsak je lahko. Vsak lahko zgleda kot, jaz prav dobesedno tako rečem, vsak lahko zgleda kot zvezdnik na cover of the magazine. A ne, ne znam v slovenščini včasih v slovenščino prevesti kakšne izraze, ampak ja. Na naslovnicah. Na naslovnicah revij, tako. In to tudi poskušam. Zdaj seveda jaz se strankam, ki pridejo, a ne, zdaj pridejo k meni, k meni prihajajo vse sorte ljudje. In res vseh različnih profilov, različnih starosti profilov, ampak moram pa reči, da mogoče, da res sem se skoraj že specializirala za ženske po 40 in 50 letu zdaj, zato ker so ugotovile, da pač je to moje močno področje in da znam tudi take, se pravi, da ne rabeš biti fotomodel. Ne? Še vedno se veliko se govori o tem, jaz vidim, ko naredim kakšno objavo, pa ko mi spodno pišejo in rečejo dober model. To niso modeli, to so ljudje, enostavno, to niso fotomodeli. Jaz predlagam, da mogoče zdaj to, ne, kar mi dve hočemo povedati, da to pogledamo. Tako da jaz predlagam, da tale video zdaj le si pogledate, kaj pravzaprav Tanja dela in kako ona ovekoveči eno tako zrelo, dobro žensko. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljeni vdaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstek. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Revija Suzi vam približa življenje znanih in slavnih. Poglobi se v svet praktične duhovnosti, osebne rasti in ezoterike. Revija Suzi izide vsak petek in je še posebej ugodna za naročnike. Naročila na nič 80 11 99 ali narocnine@delo.si. Lepo pozdravljeni še v enem konceptu. Tokrat imamo bolj informativni koncept brez skrbi. V oddajo se bomo kmalu vrnili, še prej pa vam bomo postrigli z krajšo novico. Minuli teden se je začela vseslovenska prostovoljska akcija Dan za spremembe, ki je nastala z namenom spodbujanja državljanov k aktivnemu odzivu na potrebe svoje skupnosti in ustvarjanju priložnosti, da se čisto vsak lahko preizkusi v vlogi prostovoljke ali prostovoljca. Akcija že 12. leto zapored povezuje številne akterje po celi Sloveniji, letos pa je planiranih več kot 200 aktivnosti, ki bodo do konca aprila potekale v več kot 100 slovenskih krajih. Letošnji poudarek je na osamljenosti. Upam, da jo dobro premagujete in da jo pomagate premagovati tudi komu drugemu. Lahko pa jo premagujete tudi z našo televizijo in z oddajo Ženska s konceptom, h kateri se zdaj vračamo. In že smo nazaj. Ogledali smo si zdaj le krajši video prispevek, ki ga je naša Tanja posnela, in sicer to je bil portret
poslovnih profilov. Tako da, evo, zdaj imamo eno dobro izhodišče, da delaš tudi poslovne portrete. Povej mi malo več o tem in glede na to, da si tudi, ko so se pogovarjali že prej, povedala, da je zdaj se nekako tudi poslovanje prestavilo na splet, na te spletne vizitke. Kako v bistvu ti tudi pomagaš poslovnežom, podjetnikom, poslovnim ženskam, moškim? Ja, to je tudi teritorij, ja, kjer rečem ena taka čist posebna, posebna zvrst. To pa zato, ker ljudje, ko slišijo poslovni portret, nekako to povezujejo s tisto striktno, strogo poslovno fotografijo, kjer si ti kot neko zasebno izkaznico, ne? In potem vem, da večinoma me nagovorijo tako, ampak jaz nočem tega. A ne? Tako da in današnji sodobni poslovni portret je čisto drugačen od nekih strogih, ne vem kako naj rečem, uniformiranih, portretov, kjer ti kažeš neko svojo, v bistvu se mi zdi, da danes vsi strmimo sploh v svojem poslu skozi bolj k temu, da smo bolj avtentični, da smo mi, tako da potem ljudi, ko me nagovorijo, je pa tega vse več, ne? Ker se večinoma res vse predstavlja na splet, delovanje na spletu, jaz temu rečem pač poslovna vizitka, ker kakorkoli danes nas vsak lahko najprej preden se potem odloča, da pride k nam ali ne, preveri, kako delujemo, preveri vse na spletu, se pravi, in temu, to je, jaz temu rečem, digitalna vizitka in potem seveda je zelo dobro, če posvetiš temu nekaj pozornosti, kaj o tebi je na spletu, na kakšen način si predstavljen, kakšne so fotografije, se mi zdi, da tukaj zraven sodi, da definitivno posvetiš nekaj temu, da imaš profesionalno izdelane portretne poslovne fotografije. Ne pomeni pa to, da poslovni portret mora biti, ne vem, ko naj rečem temu, ja, uniformiran, strog, poslovni portret nekoga, ki je na ta način, ne, tako, in to celo moški mi rečejo, ne, da pač želijo sproščeno fotografijo, tako da jaz se z vsakim pogovorim, kaj točno potrebujem. Velikokrat mi ljudje ne znajo povedati točno, samo rečejo, jaz rabim fotke za na spletno stran, a ne? In potem jih jaz tukaj v bistvu spet vodim in jim pomagam in jih vprašam, okay, ali spletna stran že obstaja, kakšna je barvna lestvica na vaši spletni strani, zato da potem lahko uskladimo vse ostalo, kar bo se bo delalo naprej, potem s kakšnim poslom se ukvarjate, ker nekdo, ki dela v banki ali ne vem, neka notarka naprimer ali pravnica, bo želela najbolj drugačne fotografije kot pa nekdo, ki se ukvarja z nekim osebnim svetovanjem na področju osebne rasti ali pa, ne vem, pač različno, ne, in jaz s vsakim se najprej pogovorim, kaj točno rabi, se pravi, jaz vprašam, kakšne so vaše želje in potrebe. A ne, ker eno so želje, drugo so potrebe in kaj, v bistvu, kaj je najbolj primerno, pametno in tukaj potem jaz svetujem, ker je res veliko tega, da se ljudje še ne znajdejo tukaj v Sloveniji, glede kaj bi bilo najbolj primerno in tukaj seveda spada spet tudi primeren styling zraven. Tukaj tudi je, moram reči, da te moje veščine, ki jih imam in vse te moje izkušnje zelo, zelo, zelo prav pride. Jaz imam tudi zelo velik fundus oblačil, ki je mojim strankam na voljo. Je samo, moram reči, to je pa samo ženski fundus oblačil, moških oblačil, če nimam, ker to me tudi moški prašajo, ne, a imate za moške tudi, ne, to žal, ne. Ampak, ja, in to pomaga, to pač moram reči, da kar, ne, ker pač ne znajo, ljudje si tega ne znajo, velikih je, tega ne znajo, ne, pokomunirati si ne znajo predstavljati, bojijo se, zdaj pa spet fotografija, kamera ima svoje zakonitosti, ti to najbrž veš, ko si tukaj v studiju, da, a ne, so določene barve, določene zadeve, ki so manj komplementarne za pred kamero, da je treba na določene stvari biti pozoren, make-up, urejenost, vse te zadeve, a ne, kamera pobere toliko pa toliko stvari preč, se pravi, toliko procentov preč, da je treba, da je vse skupaj mečkar močnejše in, a ne, vse te, pač vedeti moraš, kako to narediti, a ne, to ni nekaj, kar pač se ljudje, če se ti s tem ne ukvarjaš, seveda, da tega ne veš in ne poznaš, zato je to prav pride, če imaš nekoga, ki to
ve in zna. In zdaj, če to fotograf pozna vse zakonitosti, potem je to toliko boljša. Ne? To je pol, ne vem, ko ne rečem, je ekstra dodana vrednost. Ne? In to je tisto, zakaj ljudje radi pridajo k meni, ker se jim ni treba z nečemer obremenjevati, ker poskrbimo vse. Oni samo pridejo, tako. Ali pridem jaz k njim. Uh-huh. Se pravi, možnost, da je veliko tega tudi, ker jaz sem zdaj uvedla tudi to brand fotografijo, a ne, ker ljudje zdaj pač, zdaj je nekako vse več tega, da imamo osebne, lastne znamke, ne, in se v bistvu predstavljamo na spletu z svojimi fotografijami in potem rabiš ti nabor fotografij več, a ne, in potem se fotografira mečka na drugačen način, kot je to v studiju, se izbere lokacija, tudi pri tem jaz pomagam pač, da svetujem in da pomagam izbrati pravo lokacijo za fotografijo. Ni to nujno. Veliko, moram reči, da večina jih res pride k meni v moj studio, atelje, jaz temu rečem, ki ni samo fotostudio, ker moj atelje je veliko meščansko stanovanje, ki ima na voljo toliko veliko lepih, fotogeničnih ozadij, tako da v bistvu potem lahko dobijo poleg studijske, ne, tiste klasične studijske fotografije, tudi ta, kjer so fotografije v nekem ambijentem. In to ambijentu, to lepem ambijentu. Ne, in to, deva, to Tanja, je spet. Deva, Tanja, to spet malo pogledati, en tvoj video. Zdaj pa še tega glamura portretnega. Deva zdaj še enega pogledati, tako da si boste lahko malce bolj predstavljali in pogledali, kaj vse Tanja lahko pričara. Takole, upam, da ste uživali v tej predstavitvi. Tanja je tudi omenila, da ima velik nabor oblek, da imaš v bistvu tudi to, da lahko oblečeš svoje tiste ženske, predvsem ženske, a ne, moške ne, sva rekli. Kje si zdaj toliko oblačil dobila, kako zdaj, se pravi, jaz pridem in potem... Kako boš zdaj za mene točno vedela, kaj boš... Zdaj tako, najprej bom povedala, kako se je to sploh začelo, zakaj imam jaz ta fundus. Ne? To, jaz sem pač, kot sem povedala, v bistvu leta nazaj, ko sem začela s fotografijo, tega je zdaj 13 let, nekaj tacka, povedano. V bistvu najprej delala modna fotografiranja. Na modnih fotografiranjih je običajno se točno določeni stylingi, ker se predstavljajo neke določene trgovine ali kakorkoli, ker to so se delali editoriali za različne modne revije, kot so Grazia, Elle, pač vse te neke, si znaš predstavljati, kakšne so. In potem tam so točno določeni stylingi. Tam smo dobili oblačila in ta oblačila je bilo treba na modelu predstaviti. Ne? Med tem, ko tukaj, ko pride pa pač zdaj oseba, če ti prideš k meni, ne? More pa zdaj ta, tukaj pa jaz nimam nekega sponzorja ali pa nekoga, ki bo dal oblačila in tudi, če bi to bilo, bi bilo zelo zakomplicirano, bi zadevo cenovno, stroškovno zelo povečalo, ker a ne, preden ti dobiš oblačila, jih greš iskati, jih moraš vrniti, to gre veliko časa. A ne. V bistvu dogaja se pa je, da so ženske prišle in ker ne vejo, kaj bo, pač jaz imam zelo dobro predstavo, kaj na fotografijah dobro izpade in kaj je fotogenično,
ključno oblačila, govorimo o oblačilih. Ne? Kaj je tisto, kar fotografija rabi in kaj ni primerno za fotografijo. Ljudje pa tega ne vejo, ker niso izkušeni, ne vejo, pa če se pravim, imam toliko, pa toliko izkušen v tem. Ne? In zdaj, to je, jaz jim pošljem, ko mi pošljajo povpraševanje, jih jaz informiram in pošljem predstavitveno brošuro, kjer je vse opisano, kako zadeva poteka in tudi jim povem, kakšna oblačila so primerna in tako naprej. Ampak vseeno se zgodi, veliko jih pride in reče, jaz nimam tak, jaz nič tacka nimam. A ne? In potem se je to tako začelo, da sem jaz svoje oblačila, začela vleči ven, se je kaj, dej, imam jaz tole, pa tole, pa tole. In potem so ta oblačila ostala tam za naslednji fotoshooting. In potem sem prinesla še kaj iz svojih kakšnih starejših omar, ker jaz imam tako, jaz rada zbiram oblačila, imam stvari, ki jih v bistvu sploh nikoli ne nosim, ampak jih hočem imeti, jih imam. In potem je to nekako ostal tam obešalnik in se je to obešalo in tega je bilo skozi več, teh mojih oblačil. Potem sem pa jaz to začela kar nabavljati namenoma, prav z namenom in sem šla, ker je, pač jaz imam konfekcijsko številko 36, mogoče 38 kaj, a ne? In sem rabila pa tudi kaj malo večjega, ker sem videla, da kdaj je bilo pa premajhano. Ne? In sem prav z namenom pol kupila. Res je, da nakupujem ekstremno, da vseeno kupujem, kupim nekako bolj standardne stvari. Se pravi standardno recimo 38 do 40. Prav veliko večjih zadev ne, zato ker vem, kaj največ lahko uporabim. Ker in vem, da so kdaj ženske, pa ja, kako, zakaj pa ne, a ne, pa če pojasnim, da jaz nisem trgovina tukaj, da tu vih men pridete, a ne. To je pač moja, ne vem, ko ne rečem, dodana vrednost, da jaz posvetim nekaj časa temu in sem naredila pač, da ful in kupim ta oblačila in pač jaz to kupim, ne, jaz si to ne sposodim. To so kupljena oblačila in jih jaz tam imam in so na voljo. Seveda je pa pod vsakega, ker jaz ljudi vsem prej informiram, a ne, in se lahko na to tudi pripraviš in si greš nabaviti in si kupiš, če ti je pomembno, če ti ni, potem pač tisto, kar je meni, jaz mi tako povem, pri meni vam je vse, kar je pri meni na voljo, če vam je prav in če vam je všeč. A ne, ne morem pač čisto vsega, pa ne morem jaz narediti, se mi zdi, da nekaj odgovornosti pa morajo ljudje tudi sami sprejeti zase in reči, tole bi rad in potem si to tudi nabaviti, a ne. Super, Tanja. Poglejmo še en video, kaj Tanja vse še dela. A še enega imam. Še enega. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljeni vdaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstek. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV.
Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja po meri vas in vaših najbližjih. Več na triglav.si. I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor anymore, anymore. Lepo pozdravljeni še v drugem sklopu današnjih popoldanskih novic. Ljubljanski kriminalisti so v zadnjem času zaznali povečanje števila spletnih goljufij. Dober primer je iz začetka leta. Goljufi so žrtvi ponudili vlaganje v kombinacijo različnih produktov, kot so kriptovalute, zlato, delnice ali nafta. Obljubili pa so tedenski donos v višini 300% vloženih sredstev. Žrtev so na ta način opeharili za 130 tisoč evrov. V samo prvih treh mesecih tega leta pa so na policiji takih primerov našteli kar 51. Pri tem goljufi zlorabljajo tudi medijsko prepoznavne osebe, ki jih lažno predstavljajo kot garancijo za uspeh podviga. Več o tem lahko preberete na spletni strani policije, kjer so objavili tudi nazorne primere. Previdno torej in pazite nase. Pa bodite tudi pozorni na kakšno prevaro. Vsekakor pa, ne o tem razmišljati ves čas. Vseeno je dobro, da smo vsaj malo brezskrbni, takole v petek popoldne. Naj vam brezskrbnost in tudi dolg čas prek žene še oddaja Ženska s konceptom. Lep pozdrav. Tako je in že smo nazaj, tako da upam, da ste si malo naužili in se navdušili nad tem, kaj Tanja vse počne. Tanja, kar sva takole zdaj gledali tudi midve ta video, koliko je tistih, ki ženska pride in potem reče, wow, a to sem jaz? Skoraj vse. Ja, ljudje se pač niso vajeni videti tako na ta način, kot jih, ne vem, pač se pravim spet, jaz jih vidim na en svoj način. Mm-hmm. Večinoma mi tudi reče, jaz sicer vedno povprašam, najprej si mi rekla, kako to pol poteka. Vedno, ko pridejo k meni, se še enkrat usedem z njimi. Najprej takole sedimo na kavčku in jaz rečem, kakšne so vaše želje. A ne, da mi pač mečken povejo, zato da jih tudi mečken začutam, jih spoznam. Potem, če imam, ampak zelo veliko je tega, da mi pač rečejo, jaz hočem videti, kako vi mene vidite. Zelo veliko je tega. Razen se pravim pri teh poslovnih, ko točno določene stvari potrebujejo in mi potem povejo in potem predebatiramo, kaj bi bilo najbolj primerno in tako naprej. In tukaj, a ne, tukaj je vse en mečkan drugače, a ne, ker je ta potreba je nad nekimi romantičnimi željami. A ne. Medtem, ko pa se ženske ali moški pridejo zasebno fotografijo za svojo zasebno rabo, pač čisto zato, da imajo lepe fotografije in tega je skozi več, moram reči, da... Tudi družinske portrete delaš? Tudi družinske portrete delam, ja. Mama, hči. Ja, to je pač, ne vem, to je bilo tako smešen, ko sem jaz to dala ven, ker jaz imam sama tri hčere, a ne, in sem dala ponudbo ven mama, hči, a ne, in potem so mi ljudje, so mi pisali, a lahko tudi sin sem, jaz, ko se res mislim, sploh nisem pomislila, a ne, na to sem avtomatično mama, hči dala, a ne, ker pač nimam sama sina, ali sem, sama sebi sem rekla, joj, Tanja Butar, a ne, pač družina napiš, a ne, ali pa so mi pisala, ne, lahko tudi mož se vede, lahko mož zraven pride, ne, pač ne vem, čisto, jaz sem pač izhajala sebe, ker sem razmišljala o svojih čerah, ampak ja, seveda, tudi družinsko fotografiranje delam. In vedno je, a ne, spet, moram reči, da velikrat moram pač opozoriti ljudi, a ne, ko, da pri meni je, v bistvu nikoli ne pridejo samo na fotkanje samo, a ne. In tudi ne delam na ta način, da bi jaz jih postavila tja in rekla, ok,
da je zdaj pa bi jaz klikala in potem kar pride ven, pride ven. Ne. Pri meni to pač zgleda vse zelo, zelo drugače, ja, in velik del tega je, da jaz pač prvič, da jih pripravim na to, tudi pokažem jim glede samega poziranja in razložim, zakaj, kako, kaj. Ne. In so vsi zelo začudeni, ker je v bistvu čisto drugače kot ta. Ne. In potem tudi vidijo, kakšne napake so do sedaj delali, ko so jih je fotografirali, zakaj v bistvu nimajo dobre. Ker mi vsi reče, jaz nimam ene dobre fotografije, kjer bi si bil ali bila všeč. Ne. To jaz zelo, zelo, zelo pogosto slišam. Ljudje imajo s fotografijami cel kup travm v glavnem. Ampak Tanja, pravzaprav, kje se te travme nabirajo? Ne? Zdaj recimo, če gledava je ženska. Ne? Uh-huh. Ženska seveda gledaš fotografije nekih ja. Mladih najstnic, vse vitke, suhe, vse. Ja. In takoj potem gledaš, ne? Uh-huh. Se pravi, ona je zdaj tako, ja. Jaz to nikoli ne bom. Ja. Ne? Ja. In potem, če gledamo, ne? Se pravi, kar se rekla, vsaka ženska je lahko lepa, vsak moški je lahko bom tako. Nekaj na fotografiji ja. Lep, ja. Postaven in ja. Tako naprej. Ja. Ampak koliko je zdaj v bistvu na tem, kar se rekla, delam predvsem ženskami po 40-ama, ne? Saj, koliko recimo rabimo ženske po 40-tem, tudi tisti, ki rečeš malo tiste samozavesti, da rečeš, ok, zdaj pa jaz grem pokazati, da jaz pa tudi lahko zgledam dobro. Ne? Ja, jaz mislim, da je pač to del tega, da se ženske nekako pri 40-ih, sploh te naše generacije, takrat začnemo prebujati, pa mečken, mogoče tudi, da je mečken več časa zase, ko so otroci že mečken večji, čeprav zdaj te novejše generacije to hitreje že začenajo, so že drugačne. Jaz vidim mlajše ženske, mladenke pa svoje otroke, naprimer, že drugače razmišljajo, že sebe. Ampak te naše generacije, mislim, da je pač to botruje tem, da pač pri 40-ih nekako se začenajo, tudi sama sem se začela pri 40-ih nekako prebujati kot ženska in potem zraven to spada, da, a ne, da se ti mogoče mečkem bolj poglabljaš vase, da si sam sebi, da se vprašaš določene stvari, da si mogoče sam sebi malo bolj pomemben, da si želiš biti bolj pomemben, da začenjaš spraševati, postavljati določene vprašanja, ki jih prej nikoli nisi ali pa tako naprej. In veliko je te neke obremenjenosti, ko pride k meni, tako da sem jaz vsekakor tudi neke vrste terapeut zraven ob tem, ko v svojem fotografskem delu in sem iz tega naslova potem tudi zdaj eno leto pa pol nazaj štartala to ta izobraževalni del Tanje Mendilo, ne, ki sem ga poimenovala Upgrade with Tanja Mendilo. Zato, da pač pomagam, svetujem, ozaveščam ravno na tem področju ženske, kjer nekako ker je veliko tega, želim biti bolj ženstvena, želim pa ne znam. A ne. Veliko je žensk tudi, ki so v svoji, ki so močne ženske, zelo močne ženske, vendar tega nekako ne znajo na ven pokazati. Veliko je teh težav seveda zaradi tega, ker se primerjamo se s tem, kar je nerealno, v bistvu, ker tisto, kar mi v revijah gledamo in tako pravi, čist nerealno, verjemite mi, nobena modelka, manekenka ne zgleda v resnici tako, kot zgleda tam. No, prosim to, da poveš. jaz imam svojo skupino zaprto, kjer ženskam tudi takrat, ko imam čas, kakšne nasvete ali pa kaj tazga, da je. In tudi pokažem, tudi tako, ko meni rečejo, ne, rečem, jaz ne zbudim taka, ne, pač jaz znam, fino je, če poznaš orodja in veš, kako in kaj in kako lahko v bistvu narediš s parimi potezami takole najboljšo različico sebe. To je super, če se ženska tega nauči. Veliko je pa pri nas v Sloveniji tega, da pač tega ženske ne znajo, ker je bilo to skozi njihovo odraščanje ali zatirano ali pač nedovoljeno ali ne, pač to ni bilo nekaj, kar je bilo željeno, ne vem, se mi zdi, da slovenske ženske smo zelo, zelo, ne vem, ko naj temu rečem, spoh ne bom dala zdaj neke znamke temu, ampak zadržane, bojimo se, da ne bi kaj preveč izstopale, pa ne bom sebe zraven štela, zato ker mislim, da nisem med temi tipičnimi, jaz sem že zelo kmalo ugotovila, da zase, da pač ne morem tako kot večina, ampak ja, in to vse pač nekako pol pride, a ne, in je cel kup nekih obremenitvenih prepričanj, ki nas, a ne, in jaz, velikih je bilo, zelo velik, in ženske, ki so bile še starejše, od 50, 60, so bile, jaz bi bila rada enkrat v življenju lepa. A ne, in ko mi ženska to rečete, kar malo stisne, težko, mislim, meni je tako, a ne, enkrat v življenju lepa, a ne. Imela sem eno, recimo, preko 70 let staro gospo, ki je k meni, pa ko me je prišla po stopnicah gor, jaz bi bila rada enkrat v življenju lepa, mi je rekla. To je
bil njen stavek, kamengar sem se ga tako zelo, zelo, zelo zapomnila. Ampak tega, tudi imela sem ženske, ko so se zagledale, so joka začela, to je zelo, zelo velikrat. Ko se zagledajo, ko jim jaz pokažem v gledalo, ne, ko jih pač uredim in skozi ta pogovor potem, se mi dve spoznava med tem, ko jaz njih urejam, se mečka lahko spoznava in to potem rata zelo, in tudi zato je potem tudi lažje, ko gremo na ta fotografski del. Mhm. Ampak ja, zdaj se mi zdi, da je čas tega prebujanja, se vidiš, kaj se vse dogaja v svetu, ko se počas ljudje prebujamo in ugotavljamo, da je moč v nas, da zunanji faktori, da če jim bomo sledili, ne vem, če bomo kaj dosti daleč prišli, in tako tudi ženske in ne vem, jaz sem en delček tukaj in tam, kjer jim lahko pomagam in pač poskušam, se trudim, vesela sem, ko vidim te premike v ljudeh, ko sebe vidijo, zato imam jaz ta slogana, ne, ker vidim, da se potem ljudje drugače vidijo, ne, jaz veliko, veliko pisem dobim potem, po fotografiji, kaj vse se je v njih premaknil, prebudil in kako zdaj drugače gledajo nase, a ne, tukaj je tudi ta moj slogan prišel, a ne, da naj pridejo pač nekam, kjer bojo začeli drugače, ker vidim, da točno to se zgodi, da potem malo drugače nase gledajo. A ne? Ker če se ti primerjaš s tistim, nikoli nisi te izkušnje imel, primerjaš se s tistim, kar gledamo mi po medijih, po revijah, pa zdaj dan danes po Instagram accountih, a ne, niti ne, več po revijah toliko, seveda, a ne, seveda potem se počutiš, da nisi dovolj dober, da nisi dovolj, ampak v bistvu to niso realne slike. Ne? Nihče ne more biti vaš čas tak, kot se tam prikaže, ne? Mogoče. Je pa fino, če se ženska nauči določeni, zato sem jaz tudi štartala pač ta cel izobraževalni program oziroma ta svetovanje delavnice za ženske delam, kjer jih pač poskušam ozavestiti in podučiti na tem, kako preprosto je lahko. A ne? Ampak gre treba mečken samo prepucati programe v glavi. V bistvu gre za to, ker uporaba čopičev teh barv in tega, to je zelo preprosto, kot je enkrat, a ne? Ko enkrat samo zamenaš program. V bistvu je tisto, kar je v glavi ovira pred tem. Ne? Tako, kaj bojo rekli? Kaj bojo pa rekli, če bom jaz se pojavila z rdečo šminko? Ali pa a ne, tako, tega je zelo veliko pri nas. Tanja, poglejva še en video za piko na i tega najinega pogovora in se družimo kasneje. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljenju.